kje živi rjavi medved. Pridi k nam v kočevje. Daj pridimo. Se vidimo. Tole bo super. Upam, da se bom lahko slikal z medvedom. In na malem pristanu bom zagotovo pravi junak. Sija. Končno! Ja, res smo mislili, da si se ustrašil. Ustrašil? Pa se vi veste, da sem jaz ribič Pepe super heroj in mega junak. Eh, bomo videli. Pepe, zemljevid! Zemljevid! Mogoče je res neustrašen, ampak bo zabljil pa tudi. Ja, res. Začnemo tukaj na travniku. Ja. To je ta travnik. Potem nadaljujemo čez potok. Ko pridemo čez potok, pridemo do blata, da mi ne bo kdo padel v blato. In nadaljujemo iz blata v gozd. Tole je gozd in potem bomo, ko bomo prišli iz gozda, pridemo preko potoka nazaj do domovanja našega medveda. A gremo? Ja, gremo! Kaj se smijete? Kaj, to je pa predvsej naporna pota, ne? Brez zamere, Pepe, težave s potjojmi samo ti. Veš kaj, iskanje medveda je zelo naporna in zahtevna naloga. Brez heca, ne? Ja. Ja, sicer imam pa eno tako zelo zahtevno nalogo tudi za vas. Torej, ziv je pesem, ki vam jo pošilja Kakadudu. Medved nas bo slišal. Torej, sprejmete izziv? Ja! Super! Gremo! Ti pa nisi medved. Bravo, glavca. No kaj? Po zemljevidu kaže, da bi tukaj moral biti medved, ne? Neč, gremo naprej. Mogoče medved. Pepe, resno, to je kokoš! Ja, vem, ampak zemljevid kaže... Noč, temo naprej, temo naprej. Gunga, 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 bil je moš kosmat. Gunga, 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 brunda je in pel. Hej! A pa v redu? Pepe, mi smo pripravljeni, daj glasbo. Kaj, to ni bilo dovolj v redu? Preveč tiho je. A grem po radio? Pepe, ja. A ne reči, da si tudi radio pozabi v avtu? Pa sej že grem, sej že grem. Naslednjič pa ne pozabi radio v avtu.